Zdravo, muzik maksovci. Jaz sem Nec. Mičo. In danes bomo majčkam govorili o kablih in brezžičnih sistemih, oziroma bolj o brezžičnih sistemih. Muskonteri, kabli delajo. Ja. So preizkušen. Kabli so v redu, v bistvu zanesljiv, če je dober, če je malo slabši, malo manj zanesljiv, malo slabši zvok. So relativno pocen. Relativno, ja. Dobri pa niti niso. Dobri pa niti ne. In pa smo že... Opa, opa. In pa smo že tlele. Aha. Evo, to pa nova Nux zadeva. B5RC. Ja. Nova zadeva od Nuxa. Poznamo? O, še ne. Še ne. Bomo sprobali. In zdaj bomo ta prvič sprobali. Ba je ful fajn dela. Nux je izboljšil prejšnjo verzijo B2. Tako, ja. Ko je izboljšan? Da dela z aktivnimi kitarami in basi. Ja, s tem je imel prejšnji težave, to je en pa tu zdaj rešeno. Da tole odpremo. Tako. Jo, lepa torbica. Opa, lejte to. Ful torbica, zakon. Aha. S polnilcem. In tlele ti celo jav. Ja, ja, ja. Da imamo napravo napolnjeno do konca. Tako. Odlično. Evo, in ugasnem se sam. Ja, ja. In USB priključek. Kam gre ta tehnologija? Evo, napolnjen, kaže, da je. Tako. Transmitter. Mhm. Gre kam? Ujičevalc. Se ne. Ja, ja, dobre. Ba jaz sem basist, pa ne vem tega, no. Ampak evo, zdaj sem se naučil. Tu gre v kitaro. Tako, transmitter gre. Čak, ma dajma tole ištekat. Evo ga. Prežgamo. Pak. Tako. Zelena lučka. Evo ga. Pak. Zelena lučka še na receiveri. Evo, najprej sem lenot. In zadeva se avtomatsk v par. Pak v parih sekundih. Štima. Da vidimo, če štima. Štima. Celo bolj čist zvok kot s tem kablom, ja. Pa ni glih najslabši tale. Veš kaj je fora? Ima še eno funkcijo, ba je. Simulira kabel. Aha. Tlele pritisneš na receiverju. Aha, dajmo slišati. Pritisneš cep, se prežge oranžna lučka. Aha. In simulira kabel. Ja, vidim, da potemni kabel, se pravi tole simulira par metrov kabla. In komor je všeč ta zvok, malo mehkejši, pač lahko tole uporablja. Sicer pa čisti zvok, tak kot je. Dej, piči, da vidimo. Kabel? Ne kabel. Je razlika? Ja, je ful razlika. Ne? Ja, se sliši, ja. V bistvu je ful dobro dela. Baterija? Drži? Drži. Sicer ne vemo, nismo ampak, še sprobali, ampak pravi, da 3 ure pa pol. Ja, to pa je za večino nastopov. Dost. Več kot dovolj, ja. Kuk dolg, na kuk djalč dela, tudi ne vemo, ne? Ja, sprobali še nismo. Pravijo pa 15 metrov proizvajalc, tako da. In rekli smo, da ga bomo sprobali in da gremo do konca, da ga preizkusimo do kam. Tako, tule, ja. Nja se. Dokler gre. Všel Mičo ven, po moje. Da mislim, da, ja. Na dež. Na dež, no, če ni deža. Če nema pa tlele, naredili par krogov. Nač, rekli smo, da bomo sprobali in bomo sprobali. Tako, da vidimo domet. Tole mora delati, ha? Misliš, da je 5G? Bomo videli, koliko saj dukam vleče. Ja, tudi če ni. Se ni. Nek. Ali pa? Jo, dejmo probati. Dejmo probati. Dejmo probati. Deže pa ne bo. Ja,
Mislim, da je bilo več kot proizvajalčevih 15 metrov, kolikor garantirajo. Dobro, dobro. Evo, za več informacij pa na www.musicmax.si. Tako. Ali pa se oglasite v trgovino, kar vam je ljubše.